Vladavina prava ni nekaj samoumevnega, ni nekaj, kar nam je podarjeno in ni nekaj abstraktnega. In ravno lomastenje po tej vrednoti čutimo lahko vsi in prizadene lahko vsakega od nas, tudi na področju varnosti in svobode, tako na osebni kot poslovni, kot tudi seveda javni sferi. In nihče, nobena politična opcija, se ne sme postaviti nad zakon, nad ustavo. In nihče se ne more postaviti nad pravila delitve oblasti. In ravno to vladanje z odloki, nespoštovanje neodvisnih inštitucij, napadi na tožilce, na te inštitucije in grobo kršenje pravil pomeni, da seveda moramo odločno ukrepati. In če od vladavine prava ostane samo beseda vladavina, potem moramo resnično storiti vse, kar je v naši moči, da to ustavimo in preprečimo. Zato bomo v mandatu storili vse, da zagotovimo seveda predvidljivo pravno okolje, napovemo oster boj proti korupciji in klientelizmu, zagotovimo enakost pred zakonom, zaščitimo seveda tudi človekove pravice dosledno in kot je Dejan rekel, enakost pred zakonom seveda za vse, ne samo za politične elite. In na koncu še nekaj. Zaupanje. Zaupanje je tisto, ki ga je treba pridobiti nazaj. Potrebno je pridobiti nazaj zaupanje ljudi v sistem, v demokracijo, tudi v vladavino prava. In ravno zaupanje je tisti poglavitni in močan gradnik normalne in delujoče demokracije. Zato seveda moramo in bomo tudi zmagali. Hvala.